Živjo družba, tri zanimive stvari bi vam rad danes pokazal, ker jih je pravkar prinesel poštar. In sicer Griffinov polnilček za iPad, iPhone in iPod. Omenjam ga zato, ker sem si ga dolg želel, ker je najmočnejši, kar se jih da kupiti na tržišču. USB, priložen je tale kabel za iPada, iPoda, iPhone, povsod paše. In USB gre direkt van. In še, tole sem pozabil v Ljubljani, rabim še en adapterček za 220 voltov, ker tole je ameriški konektor. Mašinca sama pa dela, aparatek sam, ne bom rekel, ni nobena mašina, to je adapter, pretvornik, ne, z 220 ali pa 110 na koliko rab, 12 voltov ali koliko. Torej, ta je univerzalen, deluje v Ameriki in pri nas od 110 voltov do 240 celo, tako da rabim samo adapterček, pa bo delal. Super adapter, super polnilc, ker zelo hitro nafila iPada. Če iPada priklopite takole na kompjuter, ne, se bo zelo počas polnil. Druga zadeva, ki je prinesel poštar, tile trije cartkani mini kabelčki, joj, kako so v redu. Rabim predvsem tegale zapolniti, tole je USB, nek poseben USB, ne vem, ko se reče temu konektorju, USB mini ali mikro ali boge kvaje, ni standarden, ima ga pa Samsungov Android, telefon Galaxy, in ker sem ga dubo od Simobila, sem ga dal ženskam v družini in se tele kabelčki fino rabijo, zmeraj jih je premalo za nafilat ali pa za priklopat na Maca, na PC-ja. Tole je standarden, kratki, mini USB. Tole je pa USB, iPod, iPad, iPhone, kabel. Priročen. In tretja zadeva, tale imeniten stojavček, ful je hud. Ej, Griffinov, iz nerjavečega jekla, zelo, tak bom rekel, trden, dober občutek zbuja, ker je zelo soliden, zelo stabilen in tudi zelo lep. Predvsem pa daje en tak občutek trdnosti. Recimo, če vam demonstriram, recimo takole, zdajle, ko se ga ne dotikam, se počutim tako nekako nesigurno, zmedeno, sprašujem se, kaj bom počel v lajfu. Čim se ga dotaknem in ga držim, glejte razliko, zdajle sem pa samozavesten, trden, vidim lučko v temnem predoru, upanje, skratka, vse pozitivno. Tako da se je tole splačal kupiti, odličen nakup. In iPad dobro stoji na njem po stran ali pa po konc. In v zadej je seveda tudi prostor, da gre kabel tlele od zadi noter, da ga lahko vmes še filamo, ne? Tole, prima. Prepisani. Ne, me je pa tako, ker to hudo.